Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Ja, v teh vročih dneh vidimo veliko kolesarjev na cesti, tudi veliko tekačev, ampak iz naših koncev je le eden tako uspešen, kot je naš tokratni gost, in sicer Primož Roglič. Primož, živjo. Lep pozdrav. Kar pogosto si bil že v tem studiu v različnih vlogah, ne? Seveda te vsi poznajo kot skakalca zdaj, zadnja leta te pa poznajo kot izvrstnega kolesarja. In najprej čestitke za ta zadnji uspeh, zmaga na dirki po Sloveniji. To pa je verjetno želja vsakega kolesarja, ki stopi na kolo, da bo enkrat zmagal na tej pomembni dirki, dirka po Sloveniji. Je bila tudi tvoja želja takšna? Ja, najlepša hvala za čestitke. Definitivno, lahko bi rekel, verjetno sanjajo vsakega slovenskega kolesarja nekako, ki začne s kolesarjenjem, da bi enkrat v bistvu lahko zmagal to našo dirko po Sloveniji. In koliko je teh kolesarjev, ki jim je to uspelo? Ne vem, zdaj polovica je približno, ne? Tujci pa Slovenci, ne? Ja, po mojem, da je res. Ja. V zadnjih letih je sicer zelo težko, ki je dirka na dosti visokem nivoju, ni več, kot je bilo včasih, ne. Zdi se, da nas je zmagal, po mojem, Slovencev, težko bi rekel, Golčar, Mahorič, jaz, Brajkovič, 4 bi rekel tam nekje. Ja. In kakšno veljavo ima ta dirka tudi pri tujcih? Zdaj na letošnji tej dirki je bila praktično ena najboljših ekip, ne? Profesionalnih ekip Sky, ne? Na tekmi tudi. Ja, v bistvu skozi večje, tako bom rekel. Tujci tudi zelo cenijo to dirko, ne. Se sam, ne vem, dosti prestižna imena jo ponavadi zmaga, ne. Tako da igra neko vlogo, se mi zdi, v tem kolesarskem svetu. Dosti prestižna imena, ki zmagujejo potem tudi na posameznih etapah, recimo Tour de France, Giro d'Italia, Vuelta, pa še kje, ne? Ja, tako je. Saj tudi Nibali je zmagal na Slovenijo, pa je Tour lani zmagal. Ja, mislim, to je, ja, celo zmagal, ne? Ja. Kako pa je organizirala ta dirka v primerjavi z drugimi? Bil si že kar na nekaterih. V redu, kar se tiče cest pa vsega tega, se mi zdi na dosti visokem nivoju. Kar se tiče ceste. Zdaj, jaz tečem in vidim, da vsaj zasavske ceste niso glih najboljše. Kaj pa to za kolesarje verjetno še težji problem, ne? Definitivno, ampak nekako se mi zdi prav zaradi teh ekip najboljših se more poskrbeti, da je pač dirka na dosti visokem nivoju, se pravi, da so dosti lepe ceste, široke ceste, da ni nepotrebnih težav s paci in temi stvarmi, ne, ker te večje ekipe se ponavadi pridejo pripravljati za kak tur in si ne morejo v bistvu privoščiti nobenih težav, ne. Ravno zato pridejo sam, tako da mora biti z tega vidika poskrbljeno, Pa se te dirke vedno začnejo, vse dirke s kronometrom? Ne, to je čist neka, bi rekel, zdaj v zadnjih 3 letih značilnost dirke po Sloveniji. In to gledalci radi gledajo? Ja, definitivno. To je, se mi zdi... Šprint. Ja, in po ulicah ponavadi, te so nekako speljani prologi, atraktivno za gledalce po nekih glavnih mestih, ne. Ni tako dolgo, ne? Ja. Koliko? 50 kilometrov približno? Ja, še manj. Te naredijo lahko prolog, je lahko tudi par kilometrov, ne. Pač sam nek krog. Koliko je bil v Sloveniji? Slabih 9 kilometrov. 9 kilometrov. Tudi čisto drugo kolo, ne? Ja, čisto drugo. Čisto drugo. S tem se ne voziš ponavadi po cestah ali pač? Ja, se vozim, ja. Če se le da v bistvu za trening, se tudi dosti oziroma najboljši veliko časa preživijo, tudi na tem kolesu, ker so le nekako drugačne mišice in je treba telo ne vaditi na to kolo, da ni v nekem šoku oziroma presenečeno, ko se usedeš na ta kronometer kolo.
Poprečna hitrost je pa tudi kar visoka, ne? Skozi pod gasom, ne? Ja, se mi zdi, da vedno pride vsaj 50 km poprečna. Tako da po ravnini gre 55. In kako si ti v kronometru doma? Težko komentiram, ker prav veliko jaz teh izkušenj nimam, nisem se veliko prevozil, ampak gre mi pa, ko mislim. Ti gre? Ja, gre mi, nisem prav špica, ampak pač nisem pa dalče tega, da bi bil pa slab. Si pa ne nabereš tam kakšnega. Zdaj, ti si nekako sodil v tisti krog favoritov, ki naj bi zmagali na dirki po Sloveniji in nisi si nabral kakšnega velikega zaostanka na kronometru. Ne. Je bilo to v somejah pričakovanega? Ja, ravno zato, ko mislim, kak me je tudi prehitel, pa to še par sekund, oziroma sam tok, večinoma favoritov, tudi tistih, ki so bili, da bojo zmagali, sem pa jaz prehitel, tako da je bilo neka pozitivna oziroma dobra izhodišče za naprej. Kaj je bilo pa potem drugi dan na tej dirki? Ja, drugi dan je bila pa etapa iz Škofje Loke do Kočevja. Zelo taka neugodna etapa, predvsem zaradi dežja, ko smo začeli že v Škofje Loke, je bil cel čas dež, se mi zdi kar 2,5 ure. Ogromno pacov, ko mislim, to vsako vinko, oziroma to je skozi šlo po kleh. Tudi vidiš verjetno koga? Ja, vse to padajo zraven tebe, oziroma 5 cm. Včasih ga vzame. Ja, včasih tudi, enkrat vmes sem sta dva padla pred mano, točno pred mano sem kolesa so šla tako skupaj, jaz sem pa šel vmes lahko zapeljal, mislim. Moraš imeti srečo, oziroma res. Brez tega ne gre, ja, ne? Definitivno. Treba se znajdeti, In kako je bilo potem drugi dan s svojo vrstitvijo? Kjer sem bil točno, ne vem, v glavnem prišel sem s tisto prvo grupo. Nekako to mi je bil cilj od tistega dne, ker lansko leto sem že odpadal tu na istem klancu, strmo rebro, ki velja dosti zahteven, ja, zelo zahteven. A si ga kaj treniral letos, kaj posebej? Ne. Ni bil pretežko lani, pa sem rekel, tudi če ga ne vidim letos, ja, bom že nekako prišel gor. Letos je pa šlo? Ja, in mi je bil letos veliko, manj strm pa krajši. No, super. No, potem je pa prišel tvoj dan, ne? Ja, potem pa etapa iz Dubrovnika na Kralje, kraljevska etapa. Vsi smo vedeli v bistvu, da se bo to pač... To se je že kar vedelo, da se bo to odločilo. Ja, sigurno, ja, to je pač najtežja etapa, vse se ve, da se bo odločilo in tako je pa tudi bilo na koncu. In kako je šlo od začetka? Super, pač, začeli smo v soncu, dobro vzdušenje, po prejšnjem dnevu je bil skozi dež, pa še predno smo v bistvu v Bistrico prišli, ne vem, kako je bilo to, 90 km ali kdaj ne, se je pa spet soden dan, se je pa oscalo, hladno ratalo, 9 stopinj, dež in grozno, kaj jaz vem. Se štarte še ok, sam po 1 uri, ki si čist premočen, pa hladno, pa te začne se treseš po biciklu gor, pa ni več nekaj zabavno. Ni, ne? Ne. In kakšna je bila taktika pred začetkom te tretje etape? Ja, taktiko smo imeli v bistvu, vedeli smo, da bo jaz parado, ne. Na nas dva smo nekako šli. Računali, v ekipi vas pa je? V ekipi nas je bilo pa 8. 8. In to je bil tak dogovor pred tekmo ali po prejšnjem dnevu že? Ja, to se je že v bistvu vedeli. Je to sestanek, kako to izgleda? Trener pride, pove? Ja, neko taktiko. Delati za Primoža in... Ja, okvirno taktiko. Okvirno, ja. Ker situacije pa to pol tekom dirke ne se spreminjajo. Ja, če ti ne bi šlo. In se mi med seboj pogovarjamo oziroma dogovarjamo. A se? Pa spreminjamo, ja. In ti si videl, da ti gre? Kljub slabemu, potem kljub dežju, mrazu? Kaj pa vem, jaz nisem videl, tudi jaz se nisem dobro počutil, delče tega. Jaz se sploh nisem, vesel sem bil, da je na koncu nehal dež padati, da sem lahko dol pometel tiste mokre cote, pa zadnjič startal gor v hrib, ne. Dol pometel, kar med vožnjo? Ja, tako je. Je to tudi kaj nevarno? Ja, je. Zdaj za mene je, no. Vedno je, ne. Vedno obstajajo nevarnosti, ko mislim. Karkoli, lahko anorak zapneš med verigo. Vse se dogaja, ko mislim.
To so čisto take reči in ja, pa smo pričeli končno zadnji vzpon. In Se je to odločilo? Ja, in kaj pa vem, vsi navijači pa to, ko mislim, jaz sem tudi ogromno, ne vem, nekih navijača tam v cesti te nekako še dajo tisto. Vaščanov iz Strahol, ki so članov. Od sorodnikov, sosedov, prijateljev. Je toliko časa, da jih opaziš? Je. In ravno to se mi zdi, no, da ti na koncu da še tisto pač več, ko ostali nimajo, ne? Aha. Le, ko tujci pri nas ne, nimajo tega žara oziroma Tako te kot ti ne v tujini, želje. ne? Vse je to. In treba je vedno nekako izkoristiti ta domač teren, ne? In ti si izkoristil Ja. in prišel prvi skozi cilj? S Tako. kakšno prednostjo? Koliko si zdaj v generalni, ne, si 7 sekund nabral, ne, prednosti pred drugim, če se ne motim? 7 ali 5, vse na vem. 5. V glavnem. Zelo malo, ne, Malo, tako, za nas, navadne smrtnike. Tako je, skupaj smo, na koncu je bil nekako šprint, no. Treh, mene, Španca, Njeve pa Radoslav Rogina. Tako da jaz sem jih odšprintiral tam na vrhu, da sem zmagal. In si zmagal, ne? In potem masaža, takoj? Ja, tisti dan je bil kar nek džumbus oziroma kaos, pol še masaža je bila po mojem 11 zvečer šele. A šele takrat? Ja, tako da se vse zavleče. Je pa to nadvse koristna zadeva, ne? Definitivno, mi to uporabljamo sploh med etapnim dirkam vsak dan. Kako pa prideš na vrsto, je samo en maser, jih je več? V bistvu imamo dva Dva. na takih, ja, ker nas je le 8 in težko je eden sam poskrbi, no, pač za toliko fantov. Dolgo traja ena masaža? Pol ure, najmanj? Ja, najmanj pol ure. Najmanj pol ure. Tako, ja. In je tu kakšna prednost tistega vodečega, da pride prej na vrsto ali tudi ne? Kaj pa vem, no, slučajno. ponavadi kao je prednost, ne, Je. sam, mi se pač jaz dam tudi drugem prednost, ne, se sploh ni. Ni. Ko mi ne. paše oziroma da nekako se sami zmemano pa porazporedimo. So ti mediji takrat po tistem zmagovitem dnevu že pustili primeru ali te niso pustili? Ja, Okay. kaj pa vem, no, sej vedno vsi vejo, pač, da je zadnji dan nekako zgolj formalnost, ne, da se še pripelješ v cilj, ne, v rumenem, ampak lahko se pa tudi vedno vse zgodi, ne. Tako da Zgolj formalnost, ne? Zdaj to je tako, ne? Lahko en kamen na cesti, ne? Sej to, ne, to je Padeš pa in- kolesarstvo, ne, lahko imaš defekt Ja. 5 kilometrov, prazna guma 5 kilometrov pred ciljem, ne, grupa leti, pač ne ujameš več nazaj, ne, ko mislim. Ja. Čist taka. No in kakšne misli so bile tvoje pred tem zadnjim dnevom? Ja, Zdaj, nič. zaspiš lepo? Ma ne spiš, ne, saj to je problem. Pol. Kaj se ti dan odvija? Ali Je težko, utrujenost? ja, utrujenost, ja, naredi svoje, ne, ko mislim, telo imaš že toliko vse razboleno, ne, in se zelo težko umiriš, ne. Pač zaradi vseh stvari, ko se so še toliko enega stvari okrog in se zelo težko pač nekako umiriš, ne, da končno zaspiš. Pol pa neka, ne vem, živčnost oziroma čutiš nek pritisk, ne, imaš, ne vem, rumeno malico, odgovornost tudi do vseh tvojih, ne vem, timskih kolegov pa to, ne. Ki delajo za Ja, tebe, ker ne? bojo Tako kot ti, Vse če bi to. bil kdo v vodstvu, vse ne? to, ja, pač, ker vsi smo pol v istem, ne. Vsi Ker v tudi istem. vsi oni to čutijo, ne, ko mislim. To je zelo ekipni šport, čeprav, ne? Zmaga eden, ne? Tako, ja, ampak če drugih ni, pol tudi unga samega ni, ne, tam. Ga ni, ne? Tako. Tu lahko pride zmagovalec Tour de France na to dirko sam, ne bo nič, ne? Ne, kje. Nima šans, ne? Ne, nima. Vse to mogoče mi, ki kar tako malo kolesarimo, niti ne razumemo, ne? Ja, Kako je to povezan, ta šport, ne? Potem mora biti tudi prava štimonga v ekipi, ne? Sigurno. Čeprav vem, kakšni so, ali pa smo športniki po naravi, vsak najprej zase pogleda, ne? Ja, Je sam tudi Tu se ne da, tu te ekipa se- izloči verjetno. Ne, sej itak, ne, 100 ljudi, 100 čudi, vsak je drugačen, ne, ampak nekako te šport se mi zdi, no, sam po sebi nauči, da je pač potrebno to neko timsko delo oziroma da mora delovati vse, ne, ko mislim, ker tako je, če tim deluje oziroma se vsi dobro razumejo, pa to ne,
pa so tudi rezultati, ne. So tudi, ne. Ker če pa ne, pa ni, ne, pa vsak s figo v žepu voz, ne, in noben za nobenega ne bo preveč delal, ne. Pri skokih, ne, imaš to izkušnjo, si bolj sam od sebe odvisen. Dobro, Štimon ga v ekipi mora biti, ne, brez tega ne gre, ampak še vedno si na zaletni rampi sam, ne, in sam moraš upraviti dober skok. Ti ne bo ekipa pomagala, ne. Ja, veliko bolj individualen šport. Čeprav se mi zdi, ne vem, da bi tudi lahko, oziroma se vedno pokaže, ne, tudi s tem ekipnim duhom, ne, takrat, ko so vsi dobri pa to, ali pa ko vsaj enemu gre, ne, tudi druge nekako potegne zraven, ne, ko pa nobenemu ne gre, so pa tudi vsi ostali, ne, slabši, tako da je tudi tu odigra, se mi zdi, no, neko vlogo. Primož, kako pa je s hrano? Si utrujen, izčrpan, naveličan že tudi, pa treba je jesti, ne? Bez tega pa ne gre. Ja, če bi proti skakavskim časom pogledal, je res ogromna razlika, ne, tu se res je. Se res je. Pa sploh lahko ješ ali moraš jesti? Kako je To je, z tem? ko mi vse to, med etapne dirke, pa to je ponavadi predvsem problem količinsko dovolj pojesti, ne. Ker, ne vem, vsega imaš polno glavo, nekako teh Tudi stenin. kakšne prebavne težave? Glede veliko tekočine, ki spiješ? Vse moraš imeti, se mi zdi, ne vem, nekako navajene telo, pač vsega tega, ne, da je nekako ni šok. Predvsem to se mi zdi, no, da je tisto najbolj važno, da je telo navajeno, no. In da ješ takoj po dirki ali je to Takoj. takoj? Predske, Takoj konec? pa, oziroma mi je čim boljše, takoj, to definitivno takoj, pa ne vem, tiste 3 ure na vsake 15 minut, oziroma Nekaj pol pojesti. ure, ja. Ne 6 obrokov vsaj, pa tako mislim. Kaj pa se je? Zdaj ne vem. Vse pač štarte se ponavadi ravno lahko, ne vem, neko čokoladno mleko ali nekaj čistak napitek, ne. Pol pa še nekake enostavne hidrate, čist kake, ne vem, kukije, piškote, testenine, ko mislim, pa so to bolj tak, ja, gre. Hidrate, no, bolj kakor ne, no. Kakšen čevapčič tudi Zvečer. Zvečer tudi lahko? Tudi lahko, sej... Nisi vegetarijanec? Ne, to ni, tudi ni, ne vem, nedovoljenih živil, oziroma pač čist individualno, ne, če enemu paše, pa pica, karkoli, ne, ko mislim. Pa se ti naredi, da ti ne paše, pa veš, da moraš? Se ti, ne, se ti, sam... Te kdo kontrolira ali moraš kar samo Ne, pri nas desetina? niti nimamo, ne, Nimate, tega, pa ni zdravnikov, ni unga, ni to, kakor sam zase ne nekako poskrbiš. Kaj pa tudi tiščanje potem, zdaj vnos hrane, zdaj veliko te ni, ne, te človek takole pogleda, ne? Ja, Veliko je pa treba pojesti, ne, ker tudi veliko potrošiš, ne? ja, sej to, ko mislim. Ne vem, na zrak greš težko, ne, in ponavadi je lih tako, ne, več, kakor se poje pred štartom, ne, pa več v narekovajih slabih stvari, nekih piškotov, čokolad pred spanjem, ne, se še zaužije, ne, bolje mi rečemo polna noga drug dan, ne, bolj leti. A res? Ja, Zanimivo. Kontra kot v življenju. Ja, ravno zato, ne, ko mislim. Ker tudi ti se ne boš zaredil, rečemo, v 2 dneh, ne, če to delaš. Ja, seveda. Če vsak dan 160 km prevoziš, pa ne to kar tako, ne, ampak do končnih zmogljivosti skoraj da, ne. Ne, končnih pa verjetno še malo zraven, ne. Pa še malo zraven, čez tistih 100%, ne. Je sploh kaj počivanja vmes? Med etapnimi dirki ni, ne. Razen zdaj, ko gremo na Kitajsko, pa traja 15 dni, se mi zdi, da imamo en dan. Primož, pauze. Ko sosedeš, recimo zadnji dan, ko moraš obraniti 5 sekund, pa 7 sekund, no, zdaj tudi jaz pozabil, pa imaš prebavne težave, se lahko vmes ustaviš, greš kam na stran, kako je s tem? Ja, ne moreš se, ne. Ne moreš, to je treba kar odmisliti, kako. Ne, če tempo prehud, ne, se že ne moreš ostaviti za, ne, da bi šel lulat oziroma kaj takega, kaj je šele kako večja stvar, ne, zato pa kaj dirka je dirka, ne. Dirka je dirka, ne. Tako je in... Vmes pa piješ zato, ker si žejen ali zato, ker moraš piti? Ne vem, čiz navade, no. Čiz navade. Vem, da moram in mi sploh ni težko, ne, ko mislim. Koliko spiješ? 6-7 bidonov?
Ja, gledam saj, ko mislim, če ni vroče, pa to, da je dober bidon na uro, no. Da To je saj pa spijem. skoraj Skoraj. 7,5. Ja, ja, tam nekaj, no, slab liter je to, tako da saj toliko. In kaj, navadno vodo? Ne, mi imamo neke te izotonične napitke. In ti to Drugače pa tudi, ja. ustreza tebi tudi? Saj zato jaz to pijem, ker mi ustreza, nekaterim ne in imajo en bidon vode, en bidon tega, lahko čisto poljubno, no. Tudi Coca-Cola? Zdaj sam vem, Tudi. da mi včasih prav pride. Tudi, to se... Počasi energija raste. Ja, vse se vidi, ko mislim tudi na turu, pa to, Coca-Cola, da se pije, ne, vmes med etapami, tudi mi imamo to. In brez problema, no, če ti zapaše, jo lahko dobiš. Alkoholnih pijač. Pažaš, da kdo kaj spije vmes ali tega ni? Kje, med dirko? Ja. Kje? Ni, ne? Ne. To Tudi podrazno ne, ne? Ne, to pa... Ko pravijo, ni. recimo, kakšen prevoz, da plava na cviček, ne? Ja, plava, ja. Ja, tudi Kolesar drugače, pa ne, bolj ja. težko verjetno. Ne gre, ne? Ne. Kaj pa po dirki? Recimo, ti si ohranil to prednost skupaj z ekipo in zmagal dirko po Sloveniji. Slavje, je potem kakšno pivo ali si ti bolj Ne, pri abstinentih? To ni problem, ne, ko mislim. Se tudi kakšno pivo reči med etapo, med dirkami ni problem, ne. Ni problem, ne? Ne, to sploh kvečem verjetno kak plus, bolj kot minus, ne. Dovolj hranljiv, ne? Ja, zato smo, ja, super smo se pol imeli, nekako proslavili že v nedeljo pol takoj. Vsi bili srečni, tako da ne. Kako pa je potem na odru? Dve lepi dekleti, ne? Vsaka na eno stran poljubne. To vidimo, to je na vseh slikah potem, ne? To je protokol, ne? Ja, vse to sploh ne opaziš, ne, pa te Ne. deklete pa to, ampak sam nek občutek oziroma, ko prideš gor, pa si res, ne vem, nekako, ko v sanjah res zmagal, ljudi spodaj, ne, veselje. Je bilo, sreča. je bilo zelo veliko veselja spodaj. Ja, vsi so bili zadovoljni, ko mislim. Res, nekako nepopisno, no. In kaj si takrat rečeš, no? Konec, ne? Ampak prihajajo naslednji dnevi, ne? Pa spet dirke, ne? Ni počitka. Ja, saj to. Nekako to vzamem, ne, kot neko spodbudo, ne. Potrdilo, da prav delaš, dobro delaš, ne, in to laže, se mi zdi, ne, z rezultati, to laže treniraš, ne. In ti si Še za prišel naprej. v kolesarstvo, koliko? 4-5 let nazaj? Ja, 2012, se pravi, dobre 3 leta, ne. Dobre 3 leta. In dobre 3 leta. In takrat je bil marsikdo skeptičen, ne? Pozno je to za kolesarja. In zdaj verjetno je toliko večji ta uspeh, ne? Da si zmagal tako pomembno dirko, ne? Ja, sej v bistvu vsak, ko mislim, še sam sem pa od štarta malo dvomiš, ne. A je to res prava odločitev ali ni. Zelo težko je začeti, ne vem, vsakič, ko sem padel oziroma bil na asfaltu, pa v bolnici se sprašuješ, kaj mi je tega sploh treba, ne. Nekaj je bilo hudih padcev. Ja, kaj mi je tega sploh treba početi oziroma čemu je smisel, ne. Sam pa nekako, no, če si dovolj motiviran pa odločen, priješ tudi skozi to, ne, in tudi rezultati Pride pridejo. prva etapna zmaga, ne? Tudi to, Mislim, da je ja. bila to prva Azerbajdžan. Ja, lani, ne? leto. Potem pa zmaga tudi na dirki Azerbajdžan, ne? Tako, ja. To je bil pa tudi nekako dokaz, ne, da lahko ti zmagaš, ker na Hrvaškem si ostal drugi, ne, kako je bilo. Oziroma, ne ostal drugi, niti uspelo zmagati na tej dirki. In potem že dvomljivci, ne, ki pa treba zmagati, pa ne more zmagati, ne. A to čutiš kaj tega ali tega ni? To samo mi beremo? Predvsem to, ja. To, predvsem beremo. Sej, medijem pa vse, ko mislim, te stvari tak nek svoj svet nekako ustvarjene. Ne, jaz tega nisem sploh čutil. Malo sem imel sicer grenkega priokusa z te Hrvaške, ne. Kako pa je bilo, mimo grede na Hrvaški? Ti si bil pred zadnjo etapo v vodstvu? Ne, jaz sem, drugi sem končal na naučko. Pač v bistvu nisem vedel, ne, zaradi vremena pa vsega vseh razpletov dogodkov, da je še en pred mano, ne. In ga sploh nisem pol lovil, ne. To je to. Zato sem se malo tako
kratko se mi zdi, da sem potegnil, ampak vse ne. Sem se tudi nekaj... Bila pa je ta dirka dokaz, ne, da si v špici, ne, da lahko zmagaš. Ja, ravno to, ja, ko mislim... Tebi je dala veliko pozitivnega. Sigurno, ja, pa vsaka dirka, ne, vse sem rekel, tudi to je bila neka šola, vedno se naučim novih stvari, tako da sem lahko pač nekako bolj izkušen, pa z nekim novim znanjem še štarta pa naprej. Ne. In to se je potem na naslednji dirki, ki je bila koliko dnevna? Azerbajdžan, 5-dnevna se mi zdi. 5-dnevna. Ja. In kako je tam šlo? Si že od začetka bil v samem vodstvu? Ja, skoraj da, ja. Drugo etapo se mi zdi, da sem že majico oblekel. In si nosil do konca? Ja, tako da so imeli moji sotekmovalci kar veliko dela tam. So imeli veliko dela. Z dneva v dan. Vključno s tabo. Ja, tako, ja. Aha. In je uspelo, ne? Tako. In lahko to primerjaš zmago, to prvo zmago, pa potem spet sicer drugo, ne, ampak prvo v Sloveniji. Ja, zelo težko, ne, vse to. Tam ni bilo domačih navijačev. Vse to, ne. Pa tudi nekako se, kot da se ne šteje, ne, da je to prestižna v bistvu zmaga neko Slovenija. Slovenija se le, tudi tujci oziroma vsi, je veliko bolj cenijo, ne, kot pa neka Azerbajdžan oziroma te dirke, ne. Zato se mi zdi, da ima to še nek dodaten pomen. Sta dirki istega ranga? Ja, sej. Samo ogled ima slovenska dirka večji. Ravno to, ja, mislim. Te dirke so vse prve kategorije istega ranga, ampak čist drugače. Jih tujci pa vsi nekako cenijo. Zmagal si, seveda pride tudi denarna nagrada, ampak pri teh denarnih nagradah po kolesarstvu je pa tako, ne, nekaj sicer ostane zmagovalcev, drugače pa to lepo po bratsko bi se reklo, deli, ne. Je to tako nenapisano pravilo ali je kar to zacementirano? Ja, ne, po moje je to zacementirano, ne. Vsaj tekmovalci vsi isto. Mislim, od prvega do zadnjega. Vsi isto, ne glede na... Ne, vsi isti del. A tisti, ki končajo ali tudi ostali? Tudi tisti, ko v bistvu ne konča. Ki pa so opravili svoj posel, ne? Ja, in tudi on. Vsi smo deležni izga. Od prvega do zadnjega, ne, v bistvu v timu dobimo iste dele, pa tudi nekih 10% se mi zdi, da gre za maserje pa mehanike. Ki so tako zaposleni, ne? Tako, ja. Ki imajo plačo, to pa dobijo še zato, da drugi, če boljše zmasirajo, ne? Mislim, kot našo, ne vem, neko dobro voljo oziroma nek del. Super. Zdaj, mislim, da je bilo zdaj ta zadnji vikend državno prvenstvo, tudi slovensko. Tu si bil 7. S kakšnimi ambicijami si pa tu šel? To je bilo prvič, ne? Ja, to je nič posebnega v bistvu, no. Vedel sem, da sem dober, šel sem tja, ne, po neke nove izkušnje. Tako se je na koncu tudi izkazal, ne, te proge v Mirni Peči nisem poznal. Prvič sem se tam vozil, malo sem zamudil oziroma, ja, zamudil razplet dirke, ne, in sem ostal nekako zadaj. Sem se pa pač namatral oziroma dober trening, no, mi je bil. Dober trening, ja, tako bi lahko rekel. Ker zdaj te pa čaka, če se ne motim, Kitajska? Ja, odhajamo na Kitajsko na etapno dirko. Ampak ta bo pa daljša, ne? Ja, tako kot sem rekel, se mi zdi, da bomo skoraj 3 tedne tam preživeli. To je pa spet neka nova izkušnja, ne? Ja, definitivno. Iz dneva v dan, ne? Ja, tako dolga etapa, drugo kot drugo. Se mi zdi, da je poprečna višina 2500 metrov dirke, ne, vse se dogaja na višini. Pa tudi ne veš, kako to je telo. Ne, bomo videli. Ali si se že kaj preizkusil na kakšnem treningu? Ja, bil sem že, ja. Vse sem že bil na višinskih pripravah, ne, parkrat. Ja, tudi v Livigno. In kako ti gre? Ja, v redu, ne, saj ni problem po 10 dneh, ne. Ko se nekako privadiš, ne, ni problem višina, ampak od štarta je pa zelo neugodno. Se boš imel kaj časa tu pripraviti? Greš te veliko prej na Kitajsko? Niti ne. Tako da bom nekako zelo previdno štartal sploh teh prvih 5 oziroma prve etape. Se že kaj ve, kakšna zasedba bo? Zdaj Adria Mobil greste, ne? Ja, se mi zdi, da bojo od teh najboljših Pro Tour ekipa sam še Lampre. Ker se pa, zdaj, da bi se pa ti udeležil
Giro d'Italia ali pa Tour de France ali pa Vuelta, to pa še... Ne. Zakaj ne? Zdaj, ko govorimo o sposobnosti, bi se lahko, ne? To definitivno. Ampak tukaj so spet ena druga pravila, ne? Ja, to gre nekako po rangih, ne, v bistvu. Ekipe, ne? Ja, ekip. In mi nismo pač ekipa Adria Mobil, je Continental rang, ne, in bi mogla biti vsaj Pro Continental, da bi lahko s povabilom v bistvu šla s povabilom na trotedensko dirko. Pro Tour ekipe, naprimer, so pa lahko. Se pa lahko avtomatsko gredo ali pa pač ne gredo. Je pa tako, ne, tu je veliko denarja odvisno, ne, toliko, kako je ekipa dobra, ne, koliko nekdo vloži, lastnik ravno to, ja, ko mislim. Ekipe, ne. In vse je to odvisno, ne, ko če bi bilo v Sloveniji več denarja, ne, bi bili Pro Conti ekipa oziroma... Je to kakšna potem ta Pro Tour, ta profesionalna ekipa v Sloveniji? Ne, mi smo najvišji rang. Najvišji rang. Kar je pač možno. Vse Bogu hvala, smo saj mi ne še pa tako, kar je ne v Sloveniji. Pa je kaj upanja za kdaj naslednja leta, recimo, da bi bila saj ta dirka po Italiji ali pa Španija, Francija? Ja, moja osebno? Tudi, dobro, osebno, tudi za samo ekipo. Sama ekipa po moje, ne. Prekratka v denarju. Ja, ko mislim, to le zahteva preveč finančnih sredstev pa vsega. Posameznik od ekipe pa lahko, če dobi pogodbo s takšno ekipo. So pa zanimanja že zate tudi, ne, po teh zmagah, ne. Ja, tudi, ja. Mislim, zdaj v medijih to preberemo, ne zdaj glih v imenih, ampak da se zanimajo, ne. In kako to gre? Ti si sam sebi menedžer tudi, ne? Ja. To je kontakt direktno do tebe ali mora to preko kluba iti? Gre tudi preko kluba, ne, ampak prek mene, ne, nekako se pol... Odločitev je tvoja ali skupna s klubom? Ja, mora biti skupna s klubom, ne, ker pač ponavadi je vedno kak denar v igri, pol vedno in se skupaj pol odločimo, pa... Denar pa dobi tako ekipa? Ja, da smo vsi zadovoljni, ne. Kot posameznik, ne. In kje razmišljaš o tem? Je sigurno, ja, se mi zdi, da ne vem. Stopnica naprej. Ja, upam na to, da pač že drugo leto grem nek nivo više, pa se tam preizkusim, no. Sploh ne, ker tu ni upanja, ne, da bi šli v višji rang, ne. Ja, ravno zato. No, pa če bi šli na to dirko, recimo Tour de France, kaj praviš, bi bili konkurenčni, tako, kolikor poznaš ekipe? Ja, kaj pa vem, ne pač, če bi šel zdaj na Tour, definitivno, da ne bi bil, ne, ko mislim. Že samega dejstva, ne, ker ne bi imel ekipe oziroma izkušenj, ne. To so predvsem, ja, pač spet izkušnje. Pa koliko je to, 24 etape, ko ne vem, veliko etap, ne? Ja, 21 etap. 21, ne, to je mogoče 2 dni počitka vmes. Ja, in predvsem moraš imeti dirke, ne, za sabo, na temu najvišjemu nivoju, ne, Pro Tour dirk. Tako da ta Kitajska potem kar prav pride, ne, ki je malo daljša, ne? Sigurno, ja, ko mislim. No, neka nova izkušnja in se že veselim. In je to potem zaključek ali še kaj sledi do konca leta? Ja, še imamo, no, kar nekaj dirk, no, letos do konca. Tudi Češka se mi zdi, da je še prva kategorija, prije tudi Sky v avgustu. Tako da... Po spon na Svetogoro, ne? Zasavsko Svetogoro. Na Zago bo šel letos tudi? Da ne pozabimo. Ja, po mojem bom šel, ne, če bom doma. Popraviti rekord? Ja, definitivno. Bomo probali, kak bo. Greš rad na te domače dirke tudi, ne? Ja, sigurno. Mislim, domače, lepo mi je, da se vidim, ne vem, vse toliko ljudi, pa to vidim mojih, ne vem, nekak navijačev, ne. Da se malo pokažeš, ne? Ja, da saj v stik nekako primo kako besedo spregovorimo, ne, in se mi to res zdi v redu. Primož, zagotovo so trenutki, ne, ko si rečeš, joj, kaj mi je tega treba, ne? Ja, sej to... To ni tako. Pri vseh kolesarjih, pri vseh športnikih verjetno isto. To ni lahko šport, ne. Ni, ne? Tu vsi trpijo, ne, in tisti, ko pregrizne oziroma je boljši, tisti pol ponovadi zmaga, ne. Ki ima večji prag izdržljivosti? Tudi to, ja, ko mislim. In če bi primerjal vse te športe, ki jih poznaš ali pa tako, kaj govorijo za kolesarstvo? Da je to med
najbolj napornimi športi. Zdaj, jaz, če sam to kot laik rečem, meni je, mislim, da to mogoče plavanje tudi, no? Vsak dan voda, ne, isto, no? Ampak vseeno je le plavanje, ne? Zdaj to pa, tam ni pacov, Ja, tam so skoki v vode, ne? Plavanje se mi zdi morbiti, predvsem zato bolj utrujajoče za glavo, ne. Skozi gledati iste ploščice, skozi, ne, ista voda. To je vsaj okolje vedno drugačno, če ne drugega, ne. Vedno je nekako drugače oblaki grejo, sonce, dež. Pokrajina se spreminja, ne. S fizične plati pa, ja, tako kot ste rekli. Je pa verjetno to res. Zelo, ja, zahteven šport. Si kdaj mislil, zdaj čisto pošteno, če poveš, da boš tudi v tem športu tako uspešen, kot si bil v smučarskih skokih? Ma ne, nisem, ne. Oziroma, verjetno sem upal, ne, zato sem pa v to šel, ne, ampak pol pa stopničko po stopničko, ne, počasi spoznavaš, kako se to deluje. Veliko mladih športnikov je talentiranih v Sloveniji, tudi v Zasavju. Je kakšen nasvet iz tvojih ust za tiste, ki so zdaj uspešni, pa prihajajo v tista prelomna leta, 18, ki jaz pravim, ne, ko se je treba odločiti, ali boš še naprej ustrajal v športu ali se boš posvetil šoli, poklicu? Predvsem to, no, kaj pa vem, ne nekako sebe poslušajo, no, pa se ne odločijo za neko stvar, pol, kaj je to, ali šport ali šola, in za tem stojijo, ne, pač. Polovička sta ni? Ja, ni, ne, in pol tu grejo pa pol do konca, ne, oziroma vse naredijo, da probajo tu uspet, ne, pa karkoli se odločijo, ne, tako da vztrajnost. Vztrajnost. Ja. Imamo dobre ceste mi, veliko si na cestiščih. Ja, kaj vem, skozi boljše, ne, se flikajo. Se flikajo, ja. Si ti z glasbo se voziš, imaš... Imam včasih tudi eno slušalko imam noter, ne, tako, ker imam, ja, imam le rad, pa da slišim skozi, kdo je za mano, pa to, ko mislim. Drugač se mi zdi... Je precej navarno kolesarstvo, ne, v tem cestnem vrvežu. Že tako se moraš merkati. Zdaj mi takači kontra letimo, ne, vidiš. Ja. Ne? Mi pa sporedno. Sporedno, ne, ker ti od zadaj prileti. Kje plozajo? To ni fajn, ne? Ja, v bistvu imam pa skoraj, da mi, ne vem, kak gospod, malo starejši ali pa kdo, ne, ko ni čist zihar, ko gre prehtevati, da mi saj zaploza in sem jaz nekako pripravljen že. Da ne skočiš proti sredini. Ne, ja, da nekako primem balance in vem, da bo nekaj pač neobičajnega, kakor pa da mi zapelje, ne vem, 5 centimetrov min balance oziroma kaj tazga, ne, da jaz moram s ceste ali pa, ko mislim to. Z te strani imam skoraj, da je upozori. Čeprav se včasih, ko strašam, ne, skočim gor na bicikl, ampak okej. To pozdravljajo, te poznajo, te prepoznajo, ne? Tudi, ja. Tudi, ne? Ti jih prepoznaš? Spremljaš avtomobila ali si v svojem svetu? Ne, večino prepoznam, no. Ja, ker vidim, pomahaš. Ja, večino vidim, se pa zgodi pa tudi, da pač ne vidim, ne, prav ta noter. Si v svojem svetu, ne? Ali pa od sonca, no. Ko mislim, težko včasih mi blešči, pa ne vidim očip, ne. Zdaj na Kitajskem se boš verjetno malce več mazal, ne? Pravijo, da so tam, dejal se mi, ne, da je varnost v pekli, ne, tudi zaradi te višine. Ja, predvsem zaradi višine se mi zdi, pa če bo vroče, se bo treba močno namazati, da se nam bo preveč luplje. Ja, jaz ti želim uspešno sezono še naprej, da ti uspe, da te enkrat recimo spremljamo tudi na tej največji dirki, se je, ne, francoska dirka. Ja, to je definitivno največja, ne. Čeprav je tudi italijanska zelo močna, pa tudi španska, pa še katera, ne. Naj ti uspe, ne, tako, naj ti uspeva tako kot ti doslej, ne, pa hvala, da si prišel na studio. Najlepša hvala tebi, hvala.
Sledi še drugi del oddaje. Intervju s Primožem smo posneli v ponedeljek dopoldne. Nadaljevali bomo z dogajanjem Primožu v čast. Zagorje je namreč v ponedeljek proti večeru dočakalo zmagovalca slovenske pentlje, Primoža Rogliča. Pred zagorsko tržnico se je zbralo lepo število navijačev in podpornikov športnika, ki mu v zadnjem času ni para. Njegova kariera sega od vrhunskega smučarskega skakalca do vrhunskega kolesarja. Kot je bil skeptičen predsednik kolesarskega kluba Adria Mobil, ko je izvedel, da k njim prihaja bivši skakalec, ki ne pozna osnov kolesarske šole, je ravno Primož tisti kolesar, ki je dokazal, da lahko tudi s preskakovanjem kolesarskih razredov doseže zavedljive uspehe. Če si priden in talentiran. Zmagem, kot je bila tista v Azerbajdžanu, je nakazala nesporen talent zagorskega junaka. V prestižni dirki po Sloveniji je dokazal, da se lahko kosa tudi z največjimi in jih premaga. Čeprav so poškodbe v vrhunskem kolesarstvu ravno tako pogoste kot v ostalih vrhunskih športih, se je Primož navkljub poškodbam vedno pobral in dokazal, kaj zmore. Na zagorski tržnici se mu je za njegovo predanost športu zahvalil župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan. Primožev prihod pa so poleg njegovih stalnih navijačev pospremili godbeniki pihalnega orkestra Sveja. Marsikaterega odličnega smučarja, skakalca in v primeru Primoža tudi kolesarja ne bi bilo, če v Zagorju ne bi delovali ljudje, ki so športnikom omogočili pogoje za delo. Taka sta zagotovo brata Ajetič, Slavko in Emil. Tokrat bo beseda tekla o Emilu. Za ljubitelje zasavskega alpskega smučanja in vse tiste, ki smo ga poznali, je bilo v soboto nadvse lepo. To je bil dan, ko so se vsi zbrani spomnili, kaj vse je Emil Ajetič, oče smučarskega rekreacijskega centra Marela, storil za alpsko smučanje in tudi za smučarske skoke v Kisovcu. Še preden so njemu spomin na koči na Mareli odkrili spominsko tablo, so člani kluba po sedežnici, ki jo je prav on projektiral, pripeljali 3 zastave, zagorsko, slovensko in evropsko. Dolgoletni žičničar Jože Pograjc pa je prinesel okvirjeno fotografijo z njegovo podobo. Na slovesnosti je bil tudi dolgoletni smučar, športni delavec in član kluba France Drnovšek. France, vi ste zagotovo eden tistih, ki je Emila Ajetiča zagotovo dobro poznal, ki je tudi z njim sodeloval pri tem projektu zgradnje smučišča na Mareli. Tako je, ja, od vsega začetka, ko smo prišli Zagorjani v klub, je kar malo rasla pobuda, da bi tole zgradili, ker jaz sem bil alpinec v glavnem, nismo imeli možnosti treniranja pa tako naprej. In to je bila ideja, ki se je podprla na upravnem odboru takrat in potem se je začela priprava. Emil je bil strašno navdušen, pa tudi ostali, ja, ampak on je bil le iniciator. Mi smo bili pomočniki njegovi, kakor smo lahko bili. In iz tega je to vse skupaj raslo pa ratalo. Ja. In je res bilo nekaj veličastnega za Zagorje, za tiste cajte. Kaj pa je bilo pri vsem tem najtežje, recimo mogoče gradnja same sedežnice? To ni bilo tako najbolj težko, ker smo pač bili mladi, zagreti, pridni. Rečemo, smo si razdelili to delo, Emil je to vse porazdelil. Jaz vem, da sem skopal za sedežnico ta tretji temelj, luknjo za tretji temelj. In tako je pol to šlo, smo si porazdelili. On je bil pa glavni iniciator, ker je bil dober organizator. Marsikdo ne ve, da tu, kjer je zdaj travnik, so včasih stala drevesa. Ja, to je bila ena mehna jasca je bila, kjer smo mečken smučali, drugače je bilo pa velik gozd pa same skale. To je pač kraški svet bil in je bilo ogromno tega za pospraviti, da je to lepo ratal travnik pa smučišče. No pa še nekaj mogoče mladi ne vedo.
da sta bila tako vi kot Emil ena najstarejših smučarjev, ki sta smučala do dolgih starostnih let. Ja, no, res je to. Mene je vleklo, dokler sem lahko. Zdaj sem me pa malo noge odpovedala, pa sem nehal. Predal opremo, tako da ne drug naprej smučajo na moji opremi, dobri opremi. Ja. Gospod Emil je pa tudi dolgo smučal. Ja, še del, on je še del, je bil kukar toliko bolj trdnega zdravja. Ja, mene so pa noge matrale, pa je bil pač enkrat treba nehati. Če 70 let sem smučal, to je pa tudi kar dolga doba. Ja, res dolga doba. Slavnostni govornik Jože Ogrinc je v svojem nagovoru med drugim povedal: nekje v letu 1967 se je začelo. Najprej dela na bodočih smučarskih progah, sečna drevja, grmovja, odstranjevanje kamenja. Sporedno pa so se začele voditi aktivnosti za pridobitev soglasij lastnikov za izgradnjo sedežnice. O pomoči brata Slavka in prijateljev je Emilu uspelo vse, kar si je zadal. Za začetek izgradnja manjše tovorne sedežnice, potem izgradnja strojnice, temeljev za nosilce sedežnice in na koncu pripeljati še elektriko, ki je v avgustu leta 1969 pognala novo zgrajeno sedežnico Marela, ki je bila takrat ena najsodobnejših. V naslednjem obdobju je bilo potrebno kupiti še teptalec snega, zgradile so se še vlečnica in koča. Omenimo, da je leta 1984 Marelo obiskal tudi olimpijski ogenj, ki je svečano zagorel tega leta v Sarajevu. Veliko spominov na svojega očeta ima tudi arhitekt Igor Ajtič. Ja, gospod Igor, lahko rečemo, da je pa danes kar vesel dan za vas, za vašo družino, da se je odkrila ta tabla v spomin na vašega očeta, na katerega imate zagotovo lepe spomine. Veliko stvari sta skupaj delala in kaj so tisti najlepši spomini na očeta? Ja, sem da slišal. Jaz bi lahko govoril 2 dni ali pa 3. Ga poznam kot mehen, mulček. In v tistih časih sem se ga skoraj malo bal, ker je bil, ni bil tak, da bi me kaj pretepal, ampak grdo je pogledal, pa sem bil priden. Tega danes ni več. Je pa res, da ko sem jaz naredil to visoko šolo, sem začel razmišljati. Bil sem pa veliko zraven. Kako je on lahko kot rudarski tehnik take projekte projektiral. Čisto inženirska, strojne. Pa vse to bi rekel inženiringa pa to pelo. Ampak tako jaz sem rekel, da je največ fehtar v Zagori, ker je vse udarniško, pa firme so takrat prispevale ogromno. A še nekaj je, vse, kar se je lotil, mu je uspelo. Ja, ampak on je to s pomočjo ljudi. On je bil tak, da je znal ljudi, znal jih je pridobiti, da so pomagali. Ker brez vseh teh pomoči, ki jih je bilo, se je rekel župan, brez sam ne moreš nič. Vem, da sta bila oba smučarja, sta velikokrat skupaj zarezala kako smučino. Ja, tisti ne, sem bil jaz boljši, je bil prepočasen, sam je pa smučil pa dosti dlje, kakor jaz. Skoraj do smrti je smučil. Jaz sem pa že kar tam v fajn letih, me je pa bolezen podarila. To mi je bilo pa najhuj, ko sem že enkrat izjavil. Spominska plošča, je še dejal slavnostni govornik, naj bo večen spomin vsem rodovom na veliko opravljeno delo. Slovesnosti se je udeležil tudi zagorski župan Matjaž Švagan. V kulturnem programu so sodelovali pevci rudarskega pevskega zbora Loški glas. Povemo še to, da je bil Emil Ajtič pogosto tudi na planiških prireditvah. Leta 2006 smo ga v Planici srečali tudi mi in nastal je naslednji pogovor, ki ga objavljamo njemu v spomin.
Gospod Emil Ajetič, ste eden tistih začetnikov smučarskih skokov v Kisovcu, ki so po drugi svetovni vojni nekako se odločili, da bodo tudi v Kisovcu zgradili nov objekt, skakalni objekt. Se spomnite tistih časov? Seveda se spomnim. Torej, najprej smo skakali v Zagorju, Mislim na 40-meter skakalnici. No, ker se je pa ta skakalnica ukinila, oziroma porušila, smo potem v Kisovcu začeli razmišljati, da bi zgradili pač nadomestno skakalnico. No in tako je 53 leta bila otvorjena prva skakalnica in sicer 25 metrov skakalnica. Na tem mestu, kjer je sedaj? Seveda. No, kasneje smo zgradili še kočo, Prva koča je bila v leseni izvedbi, No, kasneje smo jo nadomestili, mislim, zidano. Seveda je bilo medtem tudi vrsto rekonstrukcij same skakalnice, Tako da stvari so tekle, mislim, ves čas, Potem pa je nekako zmanjkalo snega, Tako da je bil za določen čas prekinjen Ta šport? Šport, ja, v Kisovcu, Tako je. In potem ste pa že razmišljali, da bi bilo dobro imeti plastiko? Veste, kako je, mi smo se potem, Kisovčani smo se potem preusmerili na smučišče na Mareli, ker snega v dolini ni bilo in smo se zato pač odločili, da se prestavimo više, ker je sneg. No in kot rečeno, Kisovcu so stvari počasi zamirale, No, kasneje pa s pojavo plastike, seveda smo pa se vrnili nazaj, in začeli z izgradnjo pač z rekonstrukcijo obstoječe skakalnice. Tu ste pa tudi vi sodelovali? Seveda, v glavnem pri terenskih delih in pa seveda pri jeklenih konstrukcijah. Sodelovali ste pa tudi pri izgradnji pa konstrukciji, kako bo izgledala sedežnica, kaj ne? No, sedežnica vsekakor. To je bil kar, kako bi rekel, dosti zahteven podvig za naše razmere, pa mislim, da je zadeva kar uspela, ker kot vidimo, se skakalci kar dobro poslužujejo te naprave. In kakšen imate pogled na današnjo generacijo smučarskih skakalcev v Kisovcu? Ja, takole bi rekel, da sem kar malo presenečen, nisem tega pričakoval, ker kot rečeno, jaz sem že prej omenil, da je bilo skakanje v določenem času nekako, da je zamrlo, no in kasneje se je seveda s pojavom te plastike pa zadeva zopet oživela. Tako da moram reči, da sem nadvse zadovoljen, da se stvari razvijajo v tej smeri. Tudi mi, kar gre v zadnjih letih, zahvala tudi Zvonetu Pograjcu. V Trbolah pa so se nogometaši spomnili velikana zasavskega športa. V petek se je na trbolskem stadionu odvil tretji turnir v spomin na inženirja Alfreda Petriča. Gre za turnir veteranskih selekcij. Tokrat so na njem nastopile ekipe Trbolskega Rudarja, Zagorja in Kresnic. Alfred Petrič je bil kot direktor dolgo obdobje gonilna sila Trbolskega kluba, ko je ta v 70. in 80. letih prejšnjega stoletja doživljal najlepše čase. Posebej pozoren je bil na vzgojo mladih nogometašev, s katero se je Rudarjeva šola zelo uveljavila. Tekmovalni izkupiček tokrat razumljivo ni bil v ospredju, a vseeno omenimo, da sta Zagorje in Rudar osvojila po 4 točke, Kresnice pa so ostale brez. Večni veteranski derbi se je tokrat zaključil z izenačenim izidom 0:0. Za našo televizijo je nekaj besed spregovoril predsednik veteranov Rudarja Darino Rižner. Ja, pred nekaj časa smo razmišljali, da bi bilo potrebno za gospoda Petriča narediti nekaj v nogometnem klubu Rudar. Nekje največ veterani, ker smo tudi bili njegov, v tistem času, ko je bil on predsednik, smo ga najbolj poznali, tudi klub je imel največje uspehe, ko je bil on predsednik. Se pravi, da prideš do takih rezultatov, je pa seveda pomembno, da se tudi zahvališ takemu človeku.
Pač dolga leta je bil tukaj alfa in omega, ne samo za Trbovlje, tudi za Zasavje in tudi za Slovenijo. In mislim, da je to prav, da se v takem obdobju, ko je zdaj razdruževanje namesto združevanje, da se naredi tudi nekaj za to, pa da se spomini obudijo in ohranijo. Zdaj, organizacija turnirja je v domeni veteranov, NK Rudar. Ja. Tako, organizacija je že, to je tretji memorialni turnir. So organizacijo poskrbijo veterani, mi veterani. Vsak je dal svoj delež, vsak se je potrudil. Poskušali smo tudi pridobiti pač te starejše veterane, v bistvu, ko neč ne igrajo aktivno, da se bi družili, da bi se pogovarjali o rudarju in to. Seveda se bi pa zahvalil vsem tistim donatorjem pač za sredstva, ki so pač omogočili to, ne. Zdaj, na turnirju so Zagorje, Rudar, Trbovlje, Kresnice. Če malo zaključimo v tekmovalnem slogu, kakšne so ambicije na turnirju? Ja, ambicije so vedno na zmago, ne. Pač prva tekma se je že končala neodločeno. Seveda smo mi imeli več od igre in tudi več šans, ne. Ampak dobro, jaz poškodb ni, to je najpomembnejše, ne. Računam, no, da bomo bili uspešni. Naslednje leto 4. memorial, ne? Ja, jaz sem prepričan, da bomo poskušali oziroma da se bomo potrudili in bomo tudi uredili 4. memorial. Lepo vreme, kot naročeno za tovrstne podvige, kot je denimo gorsko kolesarstvo, je v soboto privabilo na start 18. Vzpona na Kalj veliko ljubiteljev kolesarstva. Tekmovanje je štelo tudi za slovenski pokal. Za uvod smo se z nekaj vprašanji obrnili na enega glavnih organizatorjev iz vrst Hrastniškega kolesarskega društva Aleša Venka. Kakšen je odziv na letošnji že 18. Vzpon na Kalj? Ja, odziv je pričakovan. Tako kot zadnja vsa leta imamo tam nekje okrog 120 udeležencev po zdaj teh prvih podatkih. So kategorije, razredi, starostne skupine znani? Ja, kategorije so razpisane tudi v okviru Kolesarske zveze Slovenije, so kategorije določene, tako da vseh teh 15 kategorij imamo zastopane junake tega vzpona. In za kakšne starostne razlike gre? Velike. Bom rekel, najmlajši, to, kar je bilo zdaj videti, so nekje v 15 let, najstarejši pa se vrtijo številke tam okrog 80. Ja, želimo vam, da takšno vreme, po moje idealno za takšno dirko ostane in da pridejo vsi udeleženci tudi na cilj. Ja, hvala lepa. Tik pred startom smo izkoristili priložnost, smuknili med kolesarjem, kjer je bilo tudi nekaj predstavnic nežnejšega spola in poskušali ujeti še zadnji utrip. In kaj smo izvedeli? Dober dan, ste kaj nestrpni? Ja, tako kot pred vsakim štartom, ne. Odkot prihajate? Nova Gorica. Iz Nove Gorice. In v katerih starostnih kategorij se boste podali proti vrhu? Predzadnja. To je po starosti 65, 69, ne prav, ne? 64, 69. In vi ste rojeni? 47. Ste že bili kdaj na tej dirki? Ja. Torej niste prvi pristopnik? Ne, poznam dobro. In je težka, pa boste zdržali? Je treba. Je treba, ne? Pa vi, domačin? Ja, bil včas tukaj, ja. Prav Hrastničan. Zdaj sem pa Sovkanc. Zdaj ste pa Sovkanc, torej sta kolega, nič čudnega, da ste skupaj. Boste tudi skupaj prikolesarila do vrha? Ja, jaz upam, da ja, čeprav on je malo močnejši, tako da bomo videli. Srečno. Čakam, kaj bo presenečenje kakšno tukaj gor. Potem progo vendarle vseeno poznate? Ne poznam. 9 km, 600 metrov višinske razlike, približno. Ja. Bo naporno, se mi zdi, no. Slišati je. Tako da, dali bomo vse od sebe. Pa se bojite konkurence? Pa ne, saj sem zaradi sebe tukaj. Torej, dirkate, preizkušate same sebe, no? To je najbolj prav, ne? Pa ste drugače rekreativka ali
Kaj več? Ne, čist rekreativka. Prihajate pa? Iz Kamnika. Srečno, no, upam, da bomo se videli tudi na cilju. Tule je za Hrastničane, posebno za Dolane, en znan obraz, Tonič po domače. Tonič, kdo bi rekel, da pri teh letih, da si presedlal iz gitare na kolo? Tako veselje do kolesarstva, pa med ljudmi druženje. Tudi ti si prvopristopnik, čeprav praviš, da si že bil dostikrat na Kalu s kolesom. Danes sem prvi pristopnik in upam, da bo uspelo, bom se trudil čim prej, da pridem gor. To ti seveda želimo tudi mi. Hvala, srečno. Hvala. Dobar dan tudi vam. Do štarte je le še kakih 5 minut. Ste mirni, pričakovanja? Ja, sem. Zakaj konkurence, tako nimam. Ponavadi pol skupine združijo, tako da nimam kaj pričakovati. Sicer pa prihajate iz Trbovlja. Ja. Torej, v Zasavju se očitno tole kolesarstvo čez dalje bolj razvija. Domovinsko pravico je že zdavnaj pridobilo. Ja, vsako leto mislim, da je več kolesarjev. Ste v kakšnem društvu? Ja, društvo Partizan Trbovlja. Pa kolikokrat takole vadite tedensko? Ja, skoraj vsak dan vozim. No. Prej smo vozili gor na Lovsko, sem vsak dan vozila. Drugače pa obožujem te gorsko kolesarje. So poseben izziv, kaj ne? Ja. Boste nastopali v svoji konkurenci, sicer za ženske ni lepo spraševati, glede na leta pa vendarle. 66 bom. Čestitam. Kaj vam reči? Upam, da zdržite, preizkušite svoje telo in se srečno vrnite nazaj domov. Hvala lepa. Hvala. Razplet tekme je bil zanimiv. Sprva se je odlepila skupina 6 kolesarjev, ki je dolgo časa narekovala ritem. Sledil je lanski zmagovalec Matej Kimovec iz Vač pri Litiji. Ko jih je ujel, je nekaj časa vozil z njimi, nato pa je izkoristil prvo priložnost, pobegnil in si s 36 sekundami prednosti privozil svojo drugo Kaljsko, skupaj pa že 4. zmago. Med dekleti je bila najboljša Kamničanka Tina Brelih. Odsotnosti serijskega zmagovalca Mirana Cveta, ki je presedlal med gorske tekače, je bil najboljši domači kolesar Damjan Kolenc, ki je tekmo končal na 12. mestu. Od zasavskih tekmovalcev omenimo še Hrastničana Končina Rafaela in Kristjana Sladiča, ki sta zmagala v svojih starostnih kategorijah. Sredi junija se je na Izlakah odvil že 15. odprti turnir Izlak v point fightingu. Ta turnir je že od vsega začetka namenjen najmlajšim tekmovalcem. Tudi letos so domači predstavniki, torej člani karate kluba Pontokvan Izlake, še enkrat potrdili kakovost pri delu s pomladkom. Lan File je bil med dečki do 10 let v kategoriji do 28 kg drugi, Tomi Sešljar je bil med dečki do 32 kg drugi, med kadeti do 37 kg pa je bil ravno tako drugi. Luka Gračner je med kadeti do 47 kg zmagal, Žan Ferme je bil med kadeti do 57 kg drugi, kakor tudi Špela Bošnar med kadetinjami do 55 kg in do 50 kg. Aleksandar Masel pa je bil zmagovalec med kadeti do 63 kg in do 69 kg. V okviru programa vsakoletnih prireditev ob dnevu državnosti, prazniku občine Hrastnik ter krajevne skupnosti Dol pri Hrastniku so v tamkajšnji športni dvorani pripravili mednarodni rokometni turnir veteranskih ekip. Letos je nastopilo kar 12 ekip iz 6 držav. Poleg Slovenije so tekmovale še ekipe iz Srbije, Črne Gore, Bosne in Hercegovine, Hrvaške in Italije. V konkurenci 9 moških ekip so bili prepričljivo najboljši domačini, ki so edini končali tekmovanje brez izgubljene točke. Uspeh slovenskih ekip so dopolnili še Sevničani na drugem in ekipa Zasavja, ki je na koncu pristala na 3. mestu. V konkurenci 3 ženskih ekip so zmagale veteranke iz Kočevja, Zagoranke so bile druge. Doj ti je nekako prirasel k srcu? Jeste, nama je drago
i uvek ćemo se rado odazivati našim velikim prijateljima, drugarima iz Dola pri Hrasniku i velika čast i zadovoljstvo je prisustvovati ovoj velikoj manifestaciji. Nama imponuje i sa velikim zadovoljstvom, velikom radošću uvek rado dolazimo u Dol. Prošle ste godine pobedili, očekivate pobjedu i ove? Mi svi dolazimo ovde isključivo radi drugarstva, poštovanja, ali u principu svi dolaze ovde sa pričom, lako ćemo, idemo da se družimo, ali vole svi da pobede. Rezultat je naravno u drugom planu, bitno je to naše prijateljstvo, bitno je obeležiti ovu manifestaciju, podržati ove naše drugare iz Dola i prisustvovati svemu tome, velika je čast. Naj nakratko povzamem, kaj je povedal Peter Vokić iz Novega Sada. Pravi, da je bolj kot vse drugo pomembno to, da prihajajo na Dol, da pomagajo utrjevati te medsebojne športne vezi in da je zelo vesel, da se kot Novosadžan lahko udeležuje že leta in leta te manifestacije, ki vsako leto pripelje v Dolanko čim več ekip iz raznih krajev. Kar se tiče rezultata, pa je prav tako poudaril, da so res lansko leto zmagali, da letos pa pripuščajo pač vse. Ni pa to pomembno, ali bodo zmagali ali ne. Pomembno je, kot je dejal, predvsem druženje in utrjevanje prijateljskih vezi. Kako vam iz leta v leto uspeva pripeljati v Dolanko toliko ekip iz raznih krajih, bivše skupne države, zadnja leta tudi gostov iz Italije? Ja, bom rekel tako, naša veteranska sekcija se zelo veliko udeležuje vseh mednarodnih turnirjev, tako Novega Sada, kot Hvara, kot Predora, kot Gradiške. Dobro, v Trstu nimamo, ker pač nimajo turnirja. Drugače pa bom rekel tako, mi če gremo na turnir, potem tudi oni zmeraj vrnejo nam turnir in pridejo v taki zasedbi, ki jih imamo zdaj. Se pravi, 6 mednarodnih ekip imamo tukaj na našem turnirju. No, deklic je letos nekaj manj na mesto, 4, samo 3. Lejte, tako je, naš termin, tale termin je zelo neugoden, ker se glih šola konča in veteranke so pa zelo velike učiteljice. In grejo skoraj vse na morje in povabljenih je bilo 15 ženskih ekip, od tega sem lahko zbral samo 3, nažalost. Ne glede na to, ampak turnir je tudi velik finančni zalogaj. Ja, to imamo, po vsak let imamo iste probleme glede turnirja. Imamo te naše manjše sponzorje, katere lahko, bom rekel, da nam malo stopijo ob stran, da nam malo pomagajo, da lahko vse to skupaj speljamo. Je pa še zmeram, da delamo, vsi delamo zastonj, zato da se tle nekaj dogaja in to je to. In naj se dogaja do poznih večernih ur? Jaz mislim do jutra, pa še jutra do kosila rečemo, takrat bomo šli pa domov, ko bomo vse pospravili, vse zrihtali, pa gremo pa domov. No, vmes so pa še malce zaplesali ob petju Tanje Žagar. Plavalni klub Nova Gorica je na dan državnosti organiziral mednarodni plavalni pokal. Med skoraj 300 plavalci je najboljši rezultat mitinga s kar 808 točkami finam dosegla Trboveljčanka iz Kranjske Zvezde Tjaša Vozel. V elitni družbi zmagovalcev posameznih disciplin so se prav v družbi Vozlove, ki je deklasirala žensko konkurenco, znašli tudi člani plavalnega kluba Lafarge Cement Trbovlje, ki so se kar 16krat povzpeli na zmagovalni oder. Najuspešnejša od domačih plavalcev sta bila Daša Kranjc, ki je dosegla 3 zmage na 50 in 100 prsno ter 400 prosto, in Žiga Šintler, zmagovalec na 50 prosto, 200 prsno, 400 prosto. Bil je še drugi na 200 prosto. Njun uspeh so z dobrim plavanjem dopolnili tudi ostali trboveljski plavalci. Tako je na najvišji stopnički 2krat stal Tilen Šintler na 100 in 200 prsno, srebro pa je dosegel na 50 prsno. Nejc Kos je bil drugi na 200 prsno in tretji na 400 prosto. Kaja Imperl je na 50 metrov dosegla tretje mesto, tako kot tudi na 100 hrbtno. Do kolajne sta priplavala tudi Nika Todorović, tretja na 200 hrbtno, in Jaka Jeršin, drugi na 100 hrbtno. V soboto je Fužinar izvedel še 11. mednarodni miting Boberček. Barve trboveljskega kluba so tokrat zastopali Brina Rozina, Tara Zupančič, Daša Kranjc in Jan Lah Škrbec. No, kljub starejši konkurenci je Brina v disciplini 100 metrov prsno zasedla 11. mesto, na 50 metrov prosto pa 18. Janu je prevelika vnema na startu preprečila dobro uvrstitev na
50 delfin, zato pa je svoj nastop z odliko opravil na 50 prosto. Daša je vidnejše uvrstitve dosegla na 50 delfin 9. mesto, 50 prosto 8. mesto in 100 prsno 4. mesto. Teatara je na 50 delfin zasedla 5. mesto, na 100 hrtno in 100 prsno 4. mesto, na 50 prosto pa 2. mesto. V finalni disciplini 200 mešano, kamor se je uvrstilo 8 najboljših plavalcev, pa je bila Teatara 2., Daša pa 5. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tokratni športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.